Kot prvo, moramo človeka, pri katerem opažamo te spremembe, soočati s temi spremembami na en ustrezen, prijazen, ljubeč in empatičen način. Pomeni, da rečemo, če gre za našega otroka, za našega prijatelja, učenca, dijaka, rečemo, opažam pri tebi te spremembe in ker te imam rad, mi ni vseeno zate, me skrbi, kaj se s tabo dogaja. In večinoma, celo statistične raziskave so narejene v tem, porabimo 3 do 5 poskusov to vrstne konfrontacije, preden ta mladostnik, mladostnica, ta človek, ki ima težavo, reče, res imam težavo. Se pravi, zelo pomemben je, da smo vztrajni. Z enim občutkom vztrajni. Pomeni, da ne takoj reči čez eno uro spet, kaj narobe s tabo, ampak si vzamemo en določen čas, ob prilki, čez en dan, 2, 3, kakorkoli, si vzamemo čas in ponovimo. Spet, jaz še vedno opažam te spremembe, res mi ni vseeno zate. Prosim, povej, rad bi ti pomagal. In slej ko prej, ker kakorkoli moramo vedeti, motnje hranjenje in vse podobne težave v adolescenci in otroštvu in tudi zgodnem odraslem obdobju so na nek način klic na pomoč. To so ljudje, ki imajo izrazito nizko samopodobo in samospoštovanje, zato tudi toliko težji, kljub temu, da so navzven videti krasni, briljantni v šoli, na faksih, srečni, uspešni športniki, karkoli hočemo, ampak na noter se počutijo nevredni, nisem dosti dober, nič ne naredim dosti dober. Zaradi tega je tudi toliko več takih poskusov treba, ker so zelo nezaupljivi in morajo res začutiti, da lahko povedo. In tisti hip, ki nam priznajo, ki povedo, res imam težavo, se seveda zelo na široko odprejo vsi portali in vrata, da lahko nekaj ukrenemo. Zelo pomemben je to, da se ne postavimo v vlogo terapevta, do našega bližnjega, do našega prijatelja. Tudi, če bi bili izšolan psihoterapevt, izšolan psiholog, psihiater, karkoli, mi ne moramo biti našim bližnjim, do katerih imamo določen čustven, močen odnos, tisti, ki jim pomagamo in jih zdravimo, ustrezno zdravimo. Tako da je zelo pomemben, da mu damo možnost, da govori o tem, kako se počuti, kako je do tega prišlo in mu ne skušamo mi svetovati, dati neke napotke laične, ki smo jih prebrali, slišali, kakorkoli, ampak mu damo možnost, da dejansko ene stvari, tako kot se reče, laično daj iz sebe. In ko poteka ali pa poteče, se zgodi več takih pogovorov, slej, ko prej tudi pride pol trenutek, ko ga mi začutimo, da lahko rečemo, lej, jaz sem ob tebi, sem pripravljen ti pomagati, stati ob tebi, ko boš si poiskal nekoga, ki dejansko se spozna na te stvari.